Zato, ker je pač to prihodnost sveta. Vemo, da potrošništvo je zašlo v slepo ulico in da edino nadaljevanje tržne ekonomije na nek vzdržen način za planet in za našo civilizacijo je v odgovornih oblikah pridelave naših produktov, ki jih pač potrebujemo, ki bodo narejeni na socialno odgovoren način in na ekološko sprejemljiv način. Zato, ker je vse ostalo v krizi, ker kot vidimo, prodaja v trgovinah upada, ljudje imajo čezdalje manj interesa kupovati vedno novo, novo in novo. Vse, kar imamo doma, lahko traja na 70 let, kupujemo zato ne, ker potrebujemo, ker je pač nekaj pač modno. Ne. Ta filozofija ne funkcionira več in zato je potrebno investirati v stvari, ki bodo ljudje od zdaj naprej vse bolj percipirajo kot tiste, ki imajo smisel za naše življenje. Ja, imajo ta drive, nekateri pač nosi ta ambicija, ker želijo pač spremeniti svet, nekateri iče pač logično prostor v novih priložnostih in to je novi neki divji zahod, ne, ki se pač odpira kot nek nov kontinent, na katerega zdaj prodiramo in seveda tu v začetku lahko to naredijo samo podjetniki. Zato, ker smo večja podjetja, recimo ujeta v stare poslovne modele, tu je veliko inercije ne? In kot vidimo v svetu, vedno so spremembe nastale pri malih, pri inovativnih, pri podjetnikih, pri tistih, ki začenjajo iz nič, ki riskirajo vse in tam se največ sprememb naredi, zato pa poskušamo biti mi kot recimo že malce starejše podjetje, v neposrednem stiku z temi novimi trendi, z temi inovatorji, kajti mi moramo naš poslovni model spremeniti okrog njihovih iniciativ, okrog njihovih novih poslovnih modelov, da bi lahko mi preživeli in da bi lahko upravičili svoj obstoj. Praktično vsi se moramo skupaj obvezati, kajti danes ne politika, se pravi ne država, ne največje korporacije na svetu, niti civilna družba sam zase ne more rešiti problemov, ki se nam nakopišili, ekoloških in socialnih. Ne. Zato je to lahko te spremembe, te izzivi, ki so pred nami, se lahko uspešno rešujejo samo v skupnem sodelovanju vseh teh treh deležnikov. Ne. In tu predvsem spodbujamo pri nas to, da se tu vključuje večja podjetja, mali podjetniki, ki pa začenjajo svoje pot, in podjetje lahko daje na razpolago svojo infrastrukturo, to studijamo, da je na veliko dela, imamo veliko resursov, imamo veliko infrastrukture, človeške, materialne in tako naprej, ki zelo je pomembna, ki je zelo pomembna za te podjetnike. Tu se vzpostavi interakcija in ko se zbližamo, ko se spoznamo bolj, so potem tudi lažje najdemo neke poslovne in bolj komercialne oblike sodelovanja, ki so koristne za oba. Ja, Goodbiz je zaživel pred parimi leti, danes smo res lahko ponosni na rezultate, ki jih ima, predvsem pa tudi na pozornost, ki je Goodbiz doživel pri vodilnih družbah in investitorjih, ki se v Zahodni Evropi ukvarjajo s tem področjem in mislim, da bo lahko postal en center nekega dogajanja na tem področju v Sloveniji in tudi v Evropi.